Začelo se je. Slovenija je uradno postala policijska država. Če kdo ne pozna tega izraza, policijska država je nekaj, kar zveni zelo zastrašujoče in nič zares ne pomeni. In prav zato ni boljših besed kot policijska država za opisa to, kaj se je prejšnji petek zgodilo Jaši Jenullu. Za ugotoviti vso resnico o incidentu bom šel čez zgodbo, ki jo je za Mladino spisal njegov prijatelj, en drugi Jaša. Ko so Jenullu trije policisti pritiskali na hrbet, vrat in glavo, sem brez razmišljanja preskočil ograjo. A ja, drugače, to je Jenull in ta na sliki je, tako to piše. In preden mu kdo začel govoriti, da so vse v tej zgodbi laži, ne, okej? Okay? Jaz mu tisti brez razmišljanja del 100% verjamem. Naj začnem z dejstvi. Škoda, da samo začne z njimi in ne nadaljuje tudi po prvem odstavku. Sem Jaša Mrevlje Polak, vizualni umetnik, živim v Ljubljani. Ma ne, vizualni umetnik iz Ljubljane. Jaz sem bil siguren, da si iz Dupleka. Sem samo zaposlen v kulturi, ne prijemam socialne podpore, nisem lenuh in nisem kaviar socialist. Stari, vemo, kaj pomeni samo zaposlen v kulturi, pomeni, da imaš privilegije. Ne prejemaš podpore, ampak ne plačuješ niti prispevkov. In ne pravi, da delaš kaj narobe, s tem, da izkoriščaš davčno ugodnost, če jo lahko, ampak ne se dela, da si samo en od delavcev. Stal sem se v prvi vrsti ob ograji, v valu množice, ko je nekaj minut čez osmo zrak postal gostejši. Neupleten v to, kaj se je dogajalo na levi in desni, sem čez ograjo zagledal, kako je bil sodelavec in prijatelj, kljub jasni miroljubni gesti pobiranja papirnatih aviončkov, v trenutku z vso silo zbit na tla strani treh oboroženih in polno opremljenih policistov posebne enote. Zaradi pobiranja papirnatih aviončkov na protestu, čez ograjo od policije. Zakaj niste počakali, da se to konča in jih šli potem pobirat? Kaj, je imel en drug sodelavec in prijatelj žurko za diplomo in 38. rojstni dan? Ampak tudi meni bi prekipelo, če bi videl, da mi nekdo zbije kolega po tleh. Tako da gremo pogledat, kaj se je zgodilo. Wow, ste videli to? En policaj je Jenullu držal roko, medtem ko sta ga dva druga nevidna policaja brutalno zbila na tla. No, poglejmo naprej. Policija, represija, policija, represija, policija, represija, policija, represija, policija, represija, policija, represija, represija. Jenull je bil tako silovito zbit po tleh, da nekaj časa kar ostane tam kot truplo. Ali pa kot tečen otrok, ki mu starš ne kupi igrače. Medtem pa naš narator hrabro rešuje zadevo, tako da se malo zaleti v policaje, kar jih naredi še bolj živčne. Smart move. V času brutalnega umora temnopoltega Američana Georgea Floyda. Ja, v času umora Georgea Floyda. In potem bojo nekateri rekli, da se delajo žrtve, samo ker se umeščajo v isto kategorijo kot nekdo, ki je bil hladnokrvno umorjen. In zaradi posledične policijske brutalnosti na protestih po svetu, sem ob videnem, jasnem in nedopustnem policijskem ravnanju reagiral, ko so Jaši Jenullu tri policijska kolena pritiskala na hrbet, vrat in glavo. Slike, kjer Jenullu pritiskajo na hrbet, vrat in glavo, žal nimamo, ker zgleda na tem protestu ni bilo dovolj fotografov, da bi ujeli ta trenutek. Imamo pa na srečo posnetek, ko je bil uklenjen. O moj bog, on je bil pripravljen sodelovati do te mere, da bi kar sam stekel marico in policaji so ga vseeno uklenili. Neverjetno. In seveda, ko je to videl njegov prijatelj, sem brez razmišljenja povsem instinktivno v hipu preskočil ograjo z izključno enim namenom – pomagati. Ja, mislim, po posnetku sodeč je na tej točki bil že nekaj časa čez ograjo. Ampak ko berem ta fantazijski spis, me res prime, da bi tudi jaz preskočil ograjo za pomagati. Policajem. No, pol so oba prijeli in odpeljali in opisi so še naprej nazorni. Kaj sledi in kako se lahko odvije? Dogajanje vsak naslednji trenutek je moj strah zgolj povečevalo. Z očmi in besedami sva se z Jašo iskala, medtem ko so naj odvlekli s trga po levi strani za parlament. Zveni, kot da so jih peljali pred strelski vod namesto poplačilni nalog. Zgleda, ko si oproščen prispevkov, postane res travmatično, ko moraš enkrat toliko nekaj plačati državi.
Kljub ponavljanju osnovnih vprašanj, kaj ne bi sledilo in kako, so policisti odgovarjali zgolj žaljivkami, grožnjami in vedno večjim stopnjevanjem agresije, vse do udarca za čelado. S čelado. Ki sem ga dobil po glavi. Zgleda po centru za pravopis. Jenul je vpil od bolečine, ko so mu policisti zvijali levo roko. Tisti klasičen krik, ki ga spustiš, ko si v res neznosni bolečini. Au! In oni ga vseeno ne spustijo. To je očiten znak, da živiš v policijski državi, ko te policaj ne spusti, tudi ko mu jasno poveš, da te buba. Sej, brez skrbi, na srečo ga je bolelo v glavnem, ko je videl, da ga snemajo. Au! Polejte to naprej! Pa kaj se upiram? Ja pa ne mi lom trozi, pa ne dobro na drama. Ej, boli me to res. Ime in prime ti boš povedal, ja? Mi boš? Prosti roko, ne napenje. Kako ne spusti, če mi jo zvijaš? A razumeš, kako človeška fiziologija deluje? Kar mi najbolj ostaja v spominu, pa je vedno večja gostota policistov okoli mene. Globokega dihanja, grožen skozi zobe in maske, popolnega sadizma v očeh in jasnega uživanja v izvajanju sile in vzbujanju strahu. Mislim, na videu tega ni ravno videti, ampak kdo pa si mislil, da gre za policaje? Ne grejo neke nežne duše, ki ne bi poškodovale muhe, ampak nekdo, ki mu ni težko nekoga namlatiti s pendrekom, ko mu šef to ukaže. In seveda, to se tukaj ni zgodilo. Ampak če probaš nekaj sikat policajem v realnem svetu in ne pred parlamentom in vsemi iPhone 11 v Sloveniji, pol so visoke šanse, da te bojo tepli. Budimo iskreni, zato ste se tudi odločili izvajati ta PR stunt tam in nekje drugje. Ni bilo več dvoma, da bi se lahko v senčnem delu parlamenta zgodilo vse. Ja, ampak se ni. Ne vem, če mi gre kaj bolj na živce kot to hipotetično nabijanje. Ni bilo več dvoma, da bi me v senčnem delu parlamenta lahko slekli do kolen, namazali pendrek z oljem od friteze in se z mano igrali diči, diči, diči na kitomi čiči. Stari, tem umetnikom res dosti boljše laufa domišljija kot pa stik z realnostjo. Jaševi kriki in očitne prošnje po popuščanju pritiska so se stopnjevali. Polko je videl, da ga spet snemajo. Kamere, a snemaš ti to? Ja, snemam. A snemaš ti? Boli me roko, no, pizda! Ne vem, če je bolj boleč ta prijem ali ta igra. Vsakič, ko sem jim tudi sam dodal krik, sem po glavi dobil dodaten udarec s čelado. Z neko čarobno čelado, ki ne pušča ne plavic, ne nič. Ti, če me izbake s čelado udaril po glavi, med tem, ko se stopil zraven. Folk, ko se tepe v ringu z obloženimi rokavicami, krvavi od udarcev. Ampak temu tipu lahko zgleda razbiješ 10 čelad na glavi in bo samo pisal mladini, kako so mu brutalno pokvarili frizuro. Vse skupaj je sicer trajalo le nekaj minut, a je zaradi izrečenih besed, verbalne in fizične agresije in popolne negotovosti, kaj sledi in predvsem, kje se lahko ustavijo, če se bodo, postalo en brezčasni medprostor. Veš, kje se lahko izogneš tej popolni negotovosti? Na oni strani ograje, kjer ni policajev. Ne štekam to, ko folk rine v pizdarijo in pol se čudi, da ni bilo varno. Varen si samo, če počivaš doma. V bližini Maric sva bila ločena, v žepu mi je zvonil telefon in medtem, ko so mi trije specialci odvzeli osebne stvari, sem ponavljal prošnjo, da se lahko javim na telefon, da se mi pove, kaj sledi, zakaj sem sploh pridržan. Kako zakaj? Kaj si ti zajebal? Koliko časa bom in predvsem, kakšne so moje pravice? Imaš pravico biti tiho? Zdaj vem, zakaj ti policaji vedno to prvo preberejo v filmu. Vsa moja vprašanja so ostala neodgovorjena. Na nje so se odzvali le s prezirom, žaljivkami in grožnjami. Spet, s čarobnimi grožnjami, ki jih telefoni sploh ne posnamejo. Potem, ko so mi bili odvzeti pas, torba s sinovimi plenicami, skicirko, očali in telefonom, ko sem jim komaj ustavil, da mi niso strgali obeska, ki je bil darilo moje hčirke, je sledil odgovor. Ali mu vzamemo še vezavke, da se ne bo obesil? Kako nizkotno. Ne samo, da so ti vzeli darilo od hčerke od tvoje žene, ampak še vezavke.
Veš kaj? Zajebi jih in naslednji protest pridi v supergah na Ježka. Tako ti policaji ne bojo več imeli kaj vzeti in to, kaj si folk misli o tebi, itak že zdaj verjetno ni prioriteta. Moram pa priznati, da ne vem, če bi mu lih verjel, da se je to res zgodilo. Ker Jaši Jenullu niso v marici vzeli ne vezalk, ne obeska in niti telefona, ki ga je takoj uporabil, da je bližnjo obvestil, da je z njim vse v redu. Ne, sej ne, uporabil ga je za posnet vlog. Trenutno se nahajam v marici, policija me je odpeljala z marico, niso se mi hotel predstaviti. Mimo grede, ne vem, zakaj ima ful neko željo, da bi rad, da se mu policaji predstavijo. Samo rad bi, da se mi predstavijo, pa se mi nočem predstaviti, pogledajte kaj delajo. Meni obvezno, hočem številko od tega človeka tukaj na levi. V marici zvezane roke imam. Niso se mi predstavili. Kaj te to toliko matra, stari? Sej peljajo samo tebe na policijsko postajo in ne tvoje hčerke na maturanski ples. To tako zgleda, tukaj, evo, tako zgleda policijska država. Zato, ker si šel prebrat aviončke čez ograjo, ker da ne bi pustil smeti, smo šli popolnoma mirno pobrat aviončke čez ograjo. Ja, če ne moremo pobirati niti papirnatih aviončkov za policijsko ograjo med protestom, kakšne pravice nam sploh še ostanejo? In prosim, samo ne mi govori, da je to infantilno. Ker če ni znak odraslosti to, da se igraš s papirnatimi aviončki, da se mečeš po tleh in da se ne moreš odlepiti od telefona, kaj pol sploh je? Eden od policistov je odprl vrata blindirane celice v marici, drugi mi je do maksimuma zategnil plastične lisice in kljub ponavljanju vprašanj, kaj sledi in koliko časa bo to trajalo, se ti pa presenetljivo mudi v lajfu za nekoga, ki ima čas delati neke scene na brezpredmetnih protestih. So me trije strpali v popolno temo in zaprli vrata. Ob dozemu osebnih stvari so se mi odpeli hlače, z rokami za hrbtom nisem mogel nič. O moj bog, da ne bo tle res prišel pendrek in olje od friteze. Si ti siguren, da ne bi na mesto na mladino mogel to pisati na inštitut 8. marec? Šele takrat sta se ob ožigu motorja prižgala luč in ventilator. Še vedno nisem vedel, kaj sledi, kam grem. Peljajo te na sladolet in v živalski vrt, pizda, kam misliš? Če je bil namen postopka razvrednotenje in ponižanje na povsem osnovni človeški ravni, je bilo v tej fazi to doseženo. To misliš v tej fazi, ko si bil v marici, ali v tej fazi, ko pišeš za mladino? Temu je sledilo še eno obdobje negotovosti in kričečega trajanja. Težko opišem čustvena nihanja in kaj vse sem preživljal, podoživljal. Po opisu sodeč menopauzo. Zanimivo je tudi, kako je v vseh videih samo ta Jaša in ne ta, ki piše to zgodbo. Malo skoraj zveni, kot da je on v družbi, ki ga noben ne mara. Ob enem mi je postalo jasno, da če ob videnem ne bi skočil čez ograjo in bi se mojemu prijatelju in sodelavcu zgodilo kaj nepovratnega, si lastne neodzivnosti ne bi nikoli odpustil. By the way, nisem videl, da bi kdo zate skočil čez ograjo. Samo povem. Zato sem skočil čez ograjo, oborožen s kicirko, svinčnikom in skico za naslednji projekt v zadnjem žepu. Projekt poslikave, ki izraža hrepenenja po prisni bližini na pročelju stavbe v mojem mestu. Tako travmatična izkušnja, da si ne more pomagati, da ne bi medtem, ko jo razlaga, še malo plagal svoj nov projekt. Dodam lahko le to, da ne samo, da skupaj zmoremo, temveč da moramo, zaradi človečnosti, zaradi skrbi drug za drugega, zaradi naših otrok, ki si zaslužijo svobodno in dostojno prihodnost. Ja, ko pridejo te Jaša na oblast, bojo vsi policaji diplomirani vizualni umetniki. V glavnem od tle naprej so neka malo hipi nakladanja, ki se mi jih res ne da brat, tako da ne bom. Mislim, sej imaš policijsko nasilje, itak da imaš. Bodimo iskreni, policaji niso lih najbolj pametni in niti najbolj uravnovešeni ljudje na okolje. Sej sem jih srečal že več, ki so čisto v redu o sebe. Eni so mi enkrat celo pomagali menjati gumo na avtu, ko sem je spraznila in je nisem mogel samo čraufat. Ampak ko imaš službo, ki vključuje tudi kreganje in prerivanje s pijanim folkom, veš, da bo pritegnila tudi ljudi, ki so malo premaknjeni in ne najbolj akademsko perspektivni. To mešano z dejstvom, da je policija monopolna organizacija in ne moreš izbirati, kdo te bo dejansko branil, logično pomeni, da boš imel policijsko nasilje, ampak to ni bilo to. V teh videih imaš polno ljudi, ki so jih čisto mirno odpeljali stran. Policija, represija, policija! Pridržali so samo take, ki so delali probleme in potem, kar sem jaz videl na čisto normalen način.
In ne pravim niti, da je primerno aretirati ljudi za take malenkosti, pravim samo, da vsi vemo, da te bojo. Zato ne skačemo čez policijske ograje z najbolj blesavimi izgovori, kar jih je svet kdaj slišal, in na koncu pričakujemo še, da nam bo folk ploskal. In to je bilo to od mene. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč, in naročite se na moj kanal, če vas ne boli preveč roka. Čau!